Danes smo se zbrali ob Bistri Soči, nekdani in sedanji zaposleni, ki so tudi v sklopu ribiške družine, ki ima že 70-letno tradicijo, ohranja to in jo goji naprej. Tako da zahvala za trud in skrb za našo reko Sočo. Danes smo skupaj s sodelovanjem Alpa Cemom, ribiška družina Soča, vlagali mladice soške postrvi. Vložili smo tako mladice kot dvoletne soške postrvi. Vložili smo jih približno med 5 in 10 tisoč. Cilj vlaganja v Sočo je ohranitev avtohtone soške postrvi. Sodelovanje z lokalno skupnostjo in z društvi, ki delujejo na območju naše cementarne, izrednega pomena. Še posebej nas veseli, da imamo danes ta dogodek z vlaganjem rib pod našo cementarno. Veseli nas, da je tukaj v naši bližini reka Soča, ki je izredno lepa reka. Državne inštitucije in ti laboratoriji, ki skrbijo za kakovost voda v Sloveniji, raziskujejo in ugotavljajo, da je tukaj prvovrstna kakovost vode. Je lepo, da smo v takem prostoru, kjer imamo čisto vodo. Današnji poklon, današnji zbor tu pomeni življenje v reki. Reka bo tekla tako drugače, vendar reka brez rib ni reka, je voda.